enostavno sedanjim proračunom, kjer je določena 2,5-odstotna rast bruto družbenega proizvoda in 10-milijardni odhodki, enostavno ni realno. Prav tako se vladna stran pogaja z tako sindikati kot delodajalci, tako da pogajanja so v teku, kot razumem, in seveda zaradi tega ni nobenih razlogov za kakršnokoli zaostrovanje, napovedovanje, demonstracije in tako naprej. Jaz tukaj ne vidim razlogov za to. Demonstracije so napovedene, pa tudi prejšnja vlada imela ogromne, ogromne težave prav s sindikati z napovedanimi demonstracijami. Ali date neko oceno njihovega dela, kako vi ste pač njihovo sindikalne ukrepe, kako gledate na njih? Ne, v teku pogajanj je popolnoma nesmiselno, da date kakršnekoli ocene. Pogajanja potekajo in mislim, da najprej se treba pogajati, potem je treba stvari zaostrovati. Okay, hvala. Prosim.